Dobro dan, cenjeni gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni zopet iz deželnega studija v Celovcu. Ein herzliches Dobrodan auch Ihnen, verehrte Zuseherinnen und Zuseher, beim slowenischen Programm aus dem Landesstudio Kärnten. Eine Ausstellung, die am 10. Oktober 2020 im slowenischen Nationalmuseum Narodni Musej Slovenije in Ljubljana eröffnet wurde, ist nun bis zum 18. November im Kärntner Landesarchiv zu sehen und zeigt die Kärntner Volksabstimmung aus einem anderen Blickwinkel. Das Theater Shantian spielt in seinem neuen Bühnenwerk mit Vorurteilen und Stereotypen. Slowenien ist eines der EU-Länder mit dem größten Widerstand gegen die Corona-Impfung. Und der slowenische Vollblutmusiker Janez Beer ist seit 50 Jahren Mitglied der bekannten Alpenoberkrainer. Sebastian Kurz, predsednik ljudske stranke ÖVP, je sinoči odstopil z položaja zveznega kanclerja. Vladna kriza je izbruhnila v sredo, ko je policija preiskala kanclerjev kabinet, finančno ministrstvo in prostore ljudske stranke. To pa zaradi podatkov in dokumentov v povezavi z nekaterimi tesnimi sodelavci Sebastiana Kurza. Tudi Kurz sam naj bi bil osumljen kot sostorilec. Te očitke vendar zavrača. Na položaju zveznega kanclerja naj bi ga nasledil zunanji minister Aleksander Schallenberg. Pa k drugi temi, pod geslom Slovenci za zmiraj gre so v Celovcu odprli razstavo, ki prikaže drug pogled na koroški plebiscit in sicer iz vidika nekdanjega nasprotnika. Danes pred 101 letom je v coni A središčem v Velikovcu za pripadnost Koroške republiki Avstriji glasovalo 59%, med njimi tudi veliko koroških Slovencev in Slovenk. Leta 1920 na koroškem plebiscitu za Avstrijo glasovalo tudi 10.000 ali 40% koroških Slovenk in Slovencev. Kako je pravzaprav prišlo do takega izida, je sedaj del razstave, ki zajema obdobje od Habsburške monarhije od konca Prve svetovne vojne do 10. oktobra leta 1920. Začetno poglavje, oboroženi spopadi, ki so trajali vse tja do premirja januarja leta 1919. Slovenski politiki so bili v tem času precej lahkomiselni. Slovenska vlada si je predstavljala, da zdaj, ko je združena z Srbi v eno enotno državo, Jugoslavijo, da so tudi antantne sile naklonjene in da bo dobila na severu toliko zemlja, kolikor ga si bo želela, vendar se je to na koncu skazalo za neresnično. Aprila leta 1919 je sledila slovenska ofenziva. To pa kot posledica obupa, kjer so z pariške mirovne konference prihajale vesti, da bo po Karavankah določena mejna črta. Za avstrijsko protiofenzivo pa so bile iz Koroške izrinjene slovenske čete. Tisto obdobje maja 1919 so tudi koroški Slovenci zelo trpeli, ker so bili oropani, preganjani, strani Volksvera. Ta grozodejstva so ostala dolgo časa v spominu. No, temu je pa sledilo potem pomoč strani Srbov, ki so končno poslali svoje enote in konec maja, začetek junija je bila ta zmagovita slovensko-srbska ofenziva, ki je zasedla so etnično slovensko zemlje na Koroškem z izjemo Ziljske doline. Vendar je bilo že za vojaško rešitev prepozno, ker je mirovna konferenca v Parizu že odredila plebiscit za Koroško. V obdobju 15 mesecev je bila cona A pod jugoslovansko upravo. Čas je bil zahteven, kajti območje je ostalo brez važnih mest, brez Celovca, brez Beljaka, prebivalci pa so s tem bili postavljeni pred večje izzive. Odrezani so bili od glavnih trgov, manjkalo je zdravnikov, preskrba zdravili je bila slaba, demarkacijska linija pa je bila strogo zastražena. Vse te težave so narodno voljo začele obračati proti jugoslovanski upravi in so kasneje vplivali na rezultat koroškega plebiscita. S tem želijo sedaj v Koroškem deželnem arhivu seznaniti tudi mladino. Wir sind alle gemeinsam in der Europäischen Union. Es gibt keine Grenzen mehr. Warum soll es in den Köpfen noch Grenzen geben? Es muss möglich sein und ich finde, das ist ein wichtiger Schritt in die eine nähere Zusammenarbeit und nähere Kooperation. Und wir werden auch Schulklassen bei uns im Haus haben, während die Ausstellung eben läuft und die werden wir selbstverständlich auch durchführen. Koroški plebiscit leta 1920 je usodno zarezal zgodovino slovenskega naroda. Danes naj prikaz drugih vidikov lajša razumevanje, kako je prišlo do znanega izida.
Se mi zdi izredno pomembno, zato da spoznamo zgodovino pred 100 leti, kaj se je takrat dogajalo in bolj, ko se poznamo, bolj, ko poznamo zgodovino, bolj padejo predsodki in večje je lahko spoštovanje in tudi medsebojno sožitje. Ich glaube, dass vor allem der Gestus, dass man auch versucht, sich in die Position der anderen Seite aus der damaligen Abwehrkampf an der Volksstimmung zu versetzen, ein großes Zeichen ist. Ich werde mir heute auch erlauben, dass sich auch die Kärntner Landesausstellung, die ja eine mobile Ausstellung ist, anbietet, dass wir sie auch in Ljubljana, der Hauptstadt Sloweniens, zeigen. Ich glaube, das könnte auch zu einem Abbau von Vorurteilen, die vielleicht da und dort noch vorhanden sind, beitragen, weil man sich jemals in die Sicht der jeweiligen anderen Partei auch mit einsieht. Nichts soll darüber hinwegtauschen, dass es tiefen Respekt vor den Gefallenen auf beiden Seiten gibt. Vedno je pomembno, da se vsak vidik upošteva, ker s tem odpira širši pogled in tudi različna mnenja v bistvu izraža. Vabim vse šole v Celovcu in okolici, da se ogledajo to razstavo, ker je res malo drugačen način prikaza zgodovinskih dogodkov in je zelo pomembno, da vidimo tudi to. Razstava Slovenci za zmiraj gre govori o navadnih ljudeh, o njihovih potrebah, strahovih in pričakovanjih. Z njo naj uspeva spominjanje, a tudi pogled v skupno prijateljsko bodočnost. Zvezni predsednik Aleksander van der Bellen in predsednik Republike Slovenije Borut Pahor sta bila pokrovitelja spominske prireditve v sredo na pokopališču v Velikovcu. Tam je odslej spominska plošča za vse padle v boju za Koroško v letih 1918-1919. S pobudnikoma jo je odkrila Lučka Lazarev Šerbec, predsednica Zveze društev Generalmeister. Na pokopališču Velikovcu so slovesno odkrili spominsko ploščo za vse padle v boju za Koroško v letih 1918-1919. Imena niso zabeležena po narodnostni, državni ali vojaški pripadnosti, temveč so navedena po abecednem redu. Kako sta za konsenzno skupino zapisala Marjan Šturm in Josef Feldner, so se po desetletja dolgem sporu leta 2006 Heimatdienst in slovenske organizacije pod oznako konsenzna skupina obvezali za izpeljavo skupnih spravnih korakov in skupne izjave o končanju spora. Ob Zvezi društev generala majstra sta se vključila Kluba koroških Slovencev Ljubljani in Mariboru. Potem, ko so se leta 2013 v Velikovcu prvi spomnili tudi žrtev na spotne strani v menjem sporu, so se leta 2016 te spominske proslave udeležili tudi nosilci tradicije borcev za severno mejo iz Slovenije. V Domu prosvete v Tinjah so pred nedavnim ob navzočnosti številnih umetnic in umetnikov iz Koroške in Slovenije predstavili umetniško knjigo z naslovom V začetku je bila beseda, v začetku je bila slika. V njej so zbrana dela skoraj vseh umetnic in umetnikov, ki so v preteklih 35 letih s svojimi razstavami obogatili umetniški hram doma Sodalitete, kot je dejal v pozdravu rektor Jože Kopajnik in dodal, da je bila ta knjiga njegov srčni projekt in je zaključena. Projekt predstavljanja mladih in tudi še manj znanih ter uveljavljenih umetnic in umetnikov pa da se nadaljuje. Trenutno prirejatinski dom prodajno razstavo z umetninami iz zapuščine Stanislava Stanka Rapoca, ki se je rodil v Trstu, doraščal v Ljubljani in se po drugi svetovni vojni preselil v Avstralijo, kjer je leta 1997 tudi umrl. Razstava bo odprta še do srede 27. oktobra. 1. oktobra so v K&K centru v Šentjanžu vabili na odprtje razstave o požigu Narodnega doma v Trstu leta 1920. Razstavo je zasnovala na podlagi stripa Črni plamen Ivana in Zorana Smiljaniča Irena Destovnik. Strip je izšel lani pri založbi Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti v knjižni obliki. Razstava bo na ogled ves mesec oktober. Odprta bo ob petkih od 16. do 19. ure in ob sobotah od 10. do 13. ure. Celovec je bogatejši za eno galerijo.
Pred kratkim je Silvija Visočnik, ki ima svoje korenine v Dobu pri Pliberku, vabila na uradno odprtje umetniške galerije Art Depo Visočnik v osrčju Celovca v ulici Kleinhausgasse 2. Galerijo in razstavo umetnice, ki ustvarja pod posebnim umetniškim dvojezičnim imenom Visočnik Hohenthaler, je ob navzočnosti številnih gostov odprl celovški podžupan Lojze Dolina. Konec septembra je kot Mirški zbor Slovenskega prosvetnega društva Gorjanci pri Pušniku v Šantkandolfu predstavil kar dvojno zgoščenko z zbranimi pesmimi društvenega zborovskega petja. Na prvi CD-ki so arhivski posnetki iz obdobja 1955 do 1957 in iz leta 1983. Na drugi zgoščenki pa so pesmi aktualnega zbora, ki ga od leta 2018 vodi Gudrun Meringer-Thaler. Ni še dolgo od tega, ko je profesionalno gledališče Teater Šentjanž uspešno krstno uprizorilo predstavo Viktor Polnori avtorja Tomasa Bernharda. Ta konec tedna pa so gledališčniki stopili pred publiko z novo krstno uprizoritvijo. V predstavi Vas, kaj, Dorf se igravca poigravata s predsodki in stereotipi. Fant, ki govori le slovensko, mora v razredu, ker ni nobenega drugega prostega mesta, sedeti zraven dekleta, ki pa govori le nemško. To je za oba velik problem. Super. Sedeti moram zraven punce, ki me ne razume. Saj si vedel, da šola ni cool. Super. Genau ich muss neben jemanden sitzen, der total uncool ist. In še slovensko ne zna. Und kann nicht einmal Deutsch. Jezikovne in druge težave na začetku rešujeta z nagajanjem drug drugega, a kmalu ugotovita, da se lahko tudi skupaj zelo dobro zabavata. Če se spomnim svojih dni v otroštvu, ko smo hodili na dopust in smo se pač igrali tudi z otroki, s katerimi se nismo razumeli in pravzaprav ni bilo nobenega problema, če smo uporabljali pač roke, pantomimo vse in na koncu sploh nismo vedeli, da ne govorimo istega jezika. Jezik in tudi spol za pravo prijateljstvo nista nobena ovira. Zmagal! Ich kann Volleyball spielen. Z nami gerati mali nogomet. Ich kann fliegen. Hallo, komet. Federball. Sankanje. Golf. Ja sem boljši v golfu. Ich bin besser im Golf. Za režiserko sta bili v predstavi pomembni predvsem dve stvari. Jezik in vprašanje, kaj otrok potrebuje za dobro igro, da se lahko zabava. Pravzaprav igralca nimate na voljo drugega kot dva stola in dva velika svinčnika in dve gobi. In se mi zdi, da če otroci znajo uporabljati domišljijo, je to pravzaprav čisto dovolj za igranje, ne vem, tedne in tedne. Zvečerni pogled. Znam napihniti tak balon. Ich kann für 100 Minuten die Luft anhalten. Es war eine sehr große Herausforderung, weil ich wirklich bis auf 3-4 Wörter kein Slowenisch sprich. Also ich hoffe, dass die Kinder mitnehmen, dass Sprache total unwichtig ist im Verhältnis also zueinander, dass man sich auch anders verständigen kann. 3, 2, 1, los! Ungefähr! Die Gulfasch! Was? Die Gulfasch! Gulasch! Kakšen Gulasch? Skušali smo seveda čim več stvari vplest, čim bolj pestrih, različnih stvari, da bi tudi predstava bila čim bolj raznolika, da se skozi nekaj dogaja, ker pač vemo, otrokom je lahko tudi hitro dolg čas. Skozi je bil zelo aktiven. Rotkäppchen! A, ti si rdeča kapica! Ja! In jaz sem dolg! To je že druga profesionalna predstava Teatra Šentjanž letos. Želja po stalnem profesionalnem gledališču je slej ko prej velika. Ja,
In želja, vizija je pač ta, da uprizorimo lahko čim več predstav in da postane Teater Šentjanž ena stalnica in da postane znan ne samo po Koroškem, ampak še naprej čez meje Avstrije. S predstavo bo Teater Šentjanž prihodnji teden obiskal 9 ljudskih šol, od Šentlenarta pri 7 študencih do Grabštanja. Cool. Turnejo po Južnem Koroškem bo gledališče nadaljevalo naslednje leto. Slovenija šteje med države Evropske unije, v katerih je največ odpora proti cepljenju. Le okoli 49% prebivalstva je za cepljenje. Velik pa je odpor tudi proti drugim zaščitnim ukrepom, ki jih je odredila slovenska vlada. Vse to slovensko družbo razdvaja in je že privedlo do medčloveških konfliktov. Korespondent avstrijske televizije ORF Christian Wehrschütz je pripravil naslednjo reportažo. Slovenija je tista država v bivši Jugoslaviji, v kateri so protesti zoper ukrepe proti širitvi koronavirusa največji. Tako so septembra vdrli demonstranti v poslopje RTV Slovenija v Ljubljani, kjer javnopravni ustanovi očitajo enostransko poročanje. Napad je bil nepričakovan, poseči je morala celo policija. V slovenski prestolnici pa so potekali tudi mirni protesti. Svetovno-nazorski spekter nasprotnikov COVID-a se tudi v Sloveniji ne razlikuje kaj dosti od drugih držav. Kar zadeva pripravljenost k cepljenju, pa igra glavno vlogo starost, ne toliko izobrazba ali pa razlika med mestom in podeželjem. Slovenska družba je nasploh razklana, ne le zaradi odnosa do cepljenja. Najboljši primer je odnos do pogoja PCT. Slovenska vlada je pred 2 tednoma zelo zaostrila ta PCT pogoj in ta zaostritev je povzročila veliko jeze v določenem delu populacije. Mi smo v naši raziskavi pa izmerili, da je tu na tem vprašanju populacija dobesedno razpolovljena. Se pravi, imamo približno polovico ljudi, ki podpirajo ta odlok in polovico, ki mu nasprotujejo, pri čemer bi želel poudariti, je izrazito visok delež teh, ki pravijo, da so zelo proti. Se pravi, to je več kot tretjina ljudi. To je tista tretjina ljudi, ki lahko rečemo, da so jezni in to jezo tudi že izražajo. Ravno včeraj, se pravi danes je četrtek, včeraj je bila sreda, je bil že drugi protest ljudi, ki so zelo jezni na ta odlok, na vlado, na pravzaprav vse okoli sebe. Odraža se skozi družbeno izražanje. Te jeze izraža se tudi na medosebni ravni. Tudi poročajo različni ljudje o različnih incidentih, ki se dogajajo med ljudmi. Že pred korono so ljudje demonstrirali proti vladi konzervativnega predsednika Janeza Janše, ki je v Sloveniji že vrsto let trn v peti predvsem levici. O razcepitvi prebivalstva pa ni bilo ne duha ne sluha, to se je zgodilo šele s korono. In svojo vlogo pa v tem vprašanju igra tudi politika. Jaz se ne bi strinjal, da je bila Slovenija močno polarizirana pred COVID situacijo. Jo je pa COVID situacija in predvsem ta vlada, ki jo vodi Janez Janša, pa utrdila to oziroma poglobila to polarizacijo in ta je tudi botrovala k temu, da ni enotnega pristopa k reševanju epidemije. Ves čas se v Sloveniji se zdaj ves čas gleda proti Danski, zakaj pa je njim uspelo. Ne? Danski uspelo zato, ker so se tam politične stranke različnih usmeritev uspele doseči en minimalen konsens o tem, da bodo skupaj rešili epidemijo. To v Sloveniji ni mogoče, ker je polarizacija zdaj pa res izrazito globoka. Tu ni možno sodelovanje med eno in drugo stranjo, ker vsak trenutku računa, kaj bo s tem pridobila in izgubila. Tako da ta vlada je poglobila polarizacijo, bi lahko morda celo rekel, da je delala na tem, ker jim je to v interesu. In zdaj bo to trajalo verjetno še kar nekaj let, da pridemo nazaj na stanje, kot je bilo prej. Tudi v politiki ni vakuuma in tako so ustanovili v Sloveniji anti-covid stranko. Stranka ima svojo zaenkrat še skromno pisarno v Kranju, 20 km severozahodno od Ljubljane. Vodi jo Zoran Stevanović, ki je organiziral tudi protestne shode proti koronski politiki. Njegov centralni medij je Facebook. On sam pa je skeptičen do Evropske skupnosti in trdi, da Slovenijo vladajo koruptne stranke. Ne glede na to, da nam Mare zelo očita, da smo anticepivci,
nismo anticepilci. Anticepilec je termin, ki ga nadane nekdo kot negativno etiketo, nekdo, ki ni posebej pameten in nima dobrih argumentov. Mi smo v resnici anti-covidaši in trdimo, da je covid platforma za korupcijo in manipulacijo. In to se je zdaj že izkazalo. Covid ni več stvar medicine, covid je stvar statistike. In statistika je jasno na strani tistih, ki negirajo vse ukrepe oziroma jih smatrajo kot jalove, nepotrebne in pa kot poligon za korupcijo. Ti ukrepi uničujejo zdravje ljudi, uničujejo gospodarstvo, uničujejo ljudem življenja in so popolnoma nepotrebni, zato se mi zauzemamo za to, da se čim prej odpravijo kot obvezujoči ukrepi in da se spremenijo v sistem priporočil. Obenem zahteva predčasne volitve, dejstvo je namreč, da ta sestava parlamenta, ki jo imamo zdaj, v tem momentu, nima popolnoma nobenega zaupanja ljudi in gre v bistvu samo za nadaljevanje 30-letne škodljive politike. Dejstvo je, da je pripravljenost za cepljenje v Sloveniji ena najnižjih v EU. To nezaupanje pa se ne izraža le v aktualnih številkah cepljenih pri naši južni sosedi, temveč tudi pri preventivnih ukrepih proti drugim boleznim. V primeru gripe smo v Sloveniji dosegali 6-8% precepljenost prebivalcev, kar je eden najnižjih odstotkov v Evropi. In tukaj se zagotovo skriva eden od razlogov za to situacijo. Drug pomemben razlog je tudi v tem, da to pa ne velja samo za našo družbo, tudi še druge, da smo v zadnjih nekaj desetletjih postali zelo individualna bitja ljudje. Da ni več te družbene pripadnosti, tega občutka medsebojne povezanosti, kot je bil včasih in zato ves čas poudarjamo v Sloveniji, da nas mora epidemija združevati v skupnem cilju in ne ločevati. Povezati nas mora do te stopne, kot smo jo dosegali leta 1990, ko smo se odločili za samostojno Slovenijo. Vsekakor pa ostaja odprto, na kakšen način bo mogoče doseči enotnost znotraj slovenske družbe. Očividno je, da je v Sloveniji močno prisotno nezaupanje proti državi in njenim politikom. Zato je vprašljivo, ali bi bila medijska kampanja sploh še učinkovita oziroma uspešna. Če govorimo o Sloveniji, jaz mislim, da je ta priložnost že zamujena. Mi imamo dve skupini ljudi, ki se ne cepijo. Eni so izraziti nasprotniki in ki jim lahko rečemo anticepilci. Teh je 12%, z njimi se je zelo, zelo težko pogovarjati. In glede na, mislim, če pogledamo z širšega konteksta, tudi niso pomembni, če se bodo vsi ostali cepili. Ključna je ta skupina, ki predstavlja približno petino prebivalstva, ki okleva, ki niso izraziti nasprotniki, niso pa se še cepili. Na te ne moreš, po mojem mnenju, vplivati z nekimi množičnimi komunikacijami, kampanjami, ki sporočajo iz ene točke proti vsem, ne one to many, ampak samo ta individualen oseben pristop, se pravi dobesedno peer pressure v okolici, svoje bo naredil tudi virus in izkušnje v okolici. Edini medijski kanal, kjer pa bi se lahko vplivalo na njih, je pa tisti kanal, odkoder izvirajo vse zarote, vse napačne razlage in vsi tisti kvazi argumenti, pseudoznanstveni argumenti, ki jih ti ljudje uporabljajo, to je seveda Facebook. V Sloveniji ima 80% polnoletnega prebivalstva dostop do Facebooka, ki je bil na višku pandemije eden od treh najpomembnejših medijskih virov o koroni. To pa spet kaže, kako pomembno je, da v boju za tiste, ki se bi morda še pustili cepiti, ta socialni mediji ne koristijo in uporabljajo le nasprotniki državne COVID-politike. Tudi tuje tiskovne agencije so v sredo poročale o vrhu EU-Zahodni Balkan na Brdu pri Kranju, druge tudi o protestih. Prav tako, da je policija aretirala 22 oseb, med aretiranimi sta bila tudi glavni organizator protesta Zoran Stevanović in repa Zlatan Čordić Zlatko. In ostajamo v Sloveniji za obisk kraja Mengeš, kateri je kot vsa Gorenjska zaslovel tudi po posebnem glasbenem stilu. V Mengšu živi tudi Janez Per, ki šteje med najboljše baritoniste Slovenije in je že 50 let član slovitega alpskega kvinteta. Na tem kotičku zemlje bom naredil mali raj. 1966. leta je ustanovil Jože Antonič alpski kvintet. 5 let kasneje se je ansamblu pridružil Janez Per.
Po Antoničevi smrti leta 2015 pa je prevzel vodstvo tega uspešnega sestava. 50 let pri Alpskem kvintetu, to je hitro minilo, čeprav je to kar dolga doba. Začel sem v Baslu s Alpskim kvintetom in seveda smo potem prepotovali celo Evropo, vse posod, kjer so predvsem nemško govoreči ljudje. Veliko lepega smo doživeli s glasbeniki, seveda glasbeniki v ansamblu morajo biti tudi prijatelji. V teku desetletij je skupina nabrala številna priznanja. Ženo Jožico sedi Janez pogosto v glasbeni sobi, kjer govorita tudi o spominih. Z Janezom sva se spoznala med študijem, bil je že glasbenik, zato sem ga takega sprejela in si kljub temu ustvarila z njim družino. Rodili so se nama trije sinovi, vsi so tudi glasbeniki, veliko je bil z doma, ampak vseeno, vedno sem si črtala dneve, kdaj se bo vrnil, to so bili vedno lepi trenutki in pač življenje se je tako odvrtilo v 50-ih letih med nama. Janez Per pa je tudi z dušo in srcem kmet. Kmetijo vodi med tem že sin pri delu, pa še vedno rad pomaga. Tudi pri pihalnem orkestru v Mengšu je Janez Per globoko zasidran in trenutno vodi veteranski sestav, torej kot se tako lepo reče, starešine. Povezovanja preko meje so za Janeza Pera velikega pomena. Tako tudi s koroškim poznavalcem narodno-zabavne glasbe Gerhardom Lepušicom gojita desetletja dolgo prijateljstvo. Redno se srečujeta in še danes uspešno uresničujeta skupne glasbene projekte. In kako izgleda bodočnost? Naše praznovanje z Alpskim kvintetom bomo praznovali naslednje leto. Jaz sem praznoval že svojih 50 let pri Alpskem kvintetu. Seveda se pa veselimo igranja, da zopet pridemo med vas prijatelji in seveda, da se skupaj poveselimo. Za dobro glasbo pa so potrebni kakovostni instrumenti, ki jih izdeluje v Mengšu Tomaž Šinko. On živi svoj poklic. Les je nekaj živega, rad poudarja in na to spretno obdelavo poskrbi, da ta zazveni. Base pri kontrabasu daje vedno plošča, bas tone, visoke tone in srednje tone pa nam proizvaja hrbet ali stranice. In za ta stranice uporabljamo javor, tako da vse skupaj je pa treba z dolgoletnimi izkušnjami uravnavati balans za idealen ton. Tomaž Šinko izdeluje sicer nove instrumente, vendar se je v zadnjih letih tudi posebej osredotočil na popravljanje ali celo restauriranje starih glasbil. Tako iz vseh koncev in krajev prispejo do njega strunska glasbila, ki jim vrača neokrnjen zven. Rad pa Tomaž izdeluje tudi posebne gorenske kitare za narodno-zabavno glasbo. Z glasbeniki je ob tem razvil svoj čisto poseben stil, ki je priljubljen. In sin Jaka mu ob tem pomaga. Svoje znanje za obdelavo lesa sem se naučil pri svojem očetu, sedaj pa ta poklic opravljam že več kot 30 let. In v največje veselje si štejem, da bo to moje znanje šlo naprej, ker moj sin tudi pridno že sodeluje z mano in gre tradicija lahko s tem iz roda v rod. Jaka je zagnan tudi pri izdelavi kitar z odjemalci zvoka. Pri spajkanju mu daje Tomaž še zadnje napotke, toda Jaka se tu res že zelo dobro spozna. Končni pregled opravi Tomaž pri vsakem instrumentu sam, to mu je zelo pomembno. In tokrat si je poiskal še podporo, saj glasbenik, kot je Janez Per s 50-letnim glasbenim udejstvovanjem, pač res ve, kaj je odločilno pri basu.
Glasbenik Janez Per je torej že 50 let član slovitega alpskega kvinteta. Janez Per aus Mengeš in Slovenien ist seit 50 Jahren Mitglied der bekannten Alpen-Oberkreiner. Und mit ihm und der Alpen-Oberkreiner Musik klingt die heutige Sendung aus. Verbringen Sie noch einen angenehmen Sonntag. Prijeten popovdan še, do prihodnič pa srečno in lepo se imejte.